Kaj pa, če bi to novost dala zdaj v ponudbo? Kaj pa vem? A bi se lotila tega projekta? Ne vem. A bi zaslužila s tem projektom več? Ne vem. Se tudi tebi pogosto dogaja, da čisto preveč premišljuješ in si neodločen oziroma neodločna v svojem poslu. Če je tako, potem je ta video točno zate. S tabo bom delila še eno super vajo, ki meni osebno zelo pomaga, ko se zataknem v tem premišljevanju in vrtenju na mestu. Kot podjetniki se seveda veliko krat zalotimo, vse večina verjetno izmed nas v tem, da kar premišljujemo in smo neodločni, da ne sprejmemo takojšnjih odločitev. Zdaj, to je lahko na dveh področjih. Eno je lahko, da analiziramo in premišljujemo o preteklosti ali pa o prihodnosti. Torej, če se moramo odločiti za kakšno prihodnost zadevo, lahko včasih kar preveč premišljujemo in ne sprejmemo odločitve. Ne odločitve za ne ali pa ne odločitve za da. In to stanje je v bistvu najdražje v poslu, zaradi tega, ker ne greš. Porabljaš v bistvu skozi svojo energijo, razmišljaš in hkrati v poslu od tega ni nič. Zato je veliko boljše, da odločitve sprejmeš takoj in nehaš s tem pretiranim, seveda, premišljevanjem. Seveda ne govorim ali zagovarjam to, da se na hitro nekaj odloči, sprejmeš odločitve brez kakšnega potrebnega premisleka, ampak da narediš potreben premislek in potem zaključiš z tem pretiranim premišljevanjem in se odločam in odločanjem in sprejmeš kot podjetnik oziroma podjetnica odločitev čim hitreje. Zdaj, kaj se lahko zgodi? Če sprejmeš eno odločitev, imaš na voljo dvoje. Ali je ta odločitev prava oziroma so dobri rezultati, ali pa imaš mogoče niso najboljši rezultati oziroma rečemo temu, da odločitev ni bila prava. Zdaj, v tem primeru, da odločitev ni bila prava, potem rečeš, ok, to je bila majhna ali večja lekcija zame, veliko sem se iz tega naučil oziroma naučila, zaključimo to in gremo naprej. Torej, iz odgovora ne oziroma iz neke napačne odločitve se lahko veliko, veliko naučiš in dobiš veliko zelo, zelo dragocenih lekcij. Na drugi strani pa ti lahko tudi to uspe. Torej, da so rezultati oziroma da je recimo, rečemo temu, da je odločitev prava. Zdaj, zakaj mogoče rečem, da je v narekovajih, da rečemo temu, da je odločitev prava ali napačna? Zaradi tega, ker po mojem mnenju je v bistvu vsaka odločitev prava. Zdaj, lahko je prava zaradi tega, da se naučimo določene lekcije, lahko je pa prava, ker nam bo ta projekt, za kateremu smo recimo rekli ja, smo se odločili, nam je zelo dragoceno uspel. Na druge strani pa seveda lahko sprejmemo tudi odločitev to, da se recimo z nekim projektom sploh ne bomo ukvarjali, kar pomeni, da ga lahko pozabiš in si odprt za neke nove ideje in greš naprej. Kar je pa v biznisu tudi zelo super. Zaradi tega, ker seveda ne rečemo vsakemu projektu ja in super, ampak ko sprejmeš ti odločitev, torej da se odločiš ali se boš določen projekt ja, ali ne, je veliko bolj koristno za tvoj posel, kot da cincaš, ali bi se tega lotil, ali se tega ne bi lotil. Zdaj, če se torej ne lotiš, potem greš naprej, pozabiš na to in pridejo na pot novi projekti. Če rečeš ja, je potem se lotiš zadeve in je lahko seveda, kot sem že omenila prej, je lahko uspešno ali neuspešno, kar je v obeh primerih torej tudi lahko dobra odločitev in se lahko veliko naučiš ali pa ti projekt, na primer, zelo, zelo čudovito uspe. Zdaj, kako sprejeti neke hitre odločitve v poslu, da se ne zafrknemo ali kakorkoli, da sprejmemo torej dobre, neke informirane odločitve hitro. Zdaj, iz mojih izkušenj, jaz vem, da sem imela recimo zelo, zelo težave sprejeti hitre odločitve, sploh kadar je šlo za kakšne večje finančne zneske, torej ali vložke. Moja tehnika oziroma moj nek sistem, kako se hitreje vadim v tem, da se hitreje odločim, je, da to treniram na dnevni bazi. In sicer kako? Tako da dnevno sprejemam hitre odločitve. Ali bo to tako, ali bo tako in takoj sprejmem. In se tukaj potem treniram z nekimi malimi odločitvami, da jih sprejmem tako, takoj in ne odlašam. Recimo, lahko začneš tudi ti že mogoče pri sami to-do listi.
Za to-do listo lahko hitro za vsak task se odločiš oziroma sprejmeš hitro odločitev, ali premakne tvoj posel naprej ali ne. Ali je smiselna za danes ta naloga ali ne. In lahko tako hitro sprejmaš odločitve in se tako začneš v bistvu verzirati v tem sprejemanju odločitev. In obljubila sem ti, da s tabo bom delila tudi eno vajo, kako se zverzirati, da hitreje lahko sprejmeš neke odločitve. Zdaj, ta moj način, kako ti pomaga, če ti pomaga, upam, da ti pomaga, ga uporabljaj, drugače ne. S tabo ga delim z namenom, da mogoče dobiš kakšno idejo, kako lahko začneš to trenirati. Zdaj, moj sistem je tak, predvsem pri nekih odločitvah, ki so malo večje, ki mogoče imajo tudi malo večji časovni ali finančni vložek, je tako, da najprej skušam zbrati vse potrebne informacije, tako da sem dovolj informirana o tem projektu, o katerem recimo razmišljam. In ko sem dovolj informirana, vzamem v bistvu moj dnevnik in začnem noter pisati. Predstavljam si, kako bi bilo, če to odločitev sprejmem kot da ali pa kot ne. In potem skušam vizualizirati, kako bi se takrat počutila. Gre torej vse iz občutkov, kako bi se jaz počutila, kako bi bilo, kakšne bi bile prednosti, kaj bi bile tiste mogoče negativne, kaj bi bilo negativno, če to odločitev sprejmem ali ne in tako naprej. Torej, zgradim si celotno sliko za vsak odgovor in potem na podlagi tega v bistvu sprejmem hitrejšo odločitev. In ko sprejmem odločitev, več ne razmišljam, a sem se prav odločila, a ne, a bi še mogoče malo razmišljala ali ne, ampak rečem, dovolj je, to je moja odločitev, gremo naprej. Upam, da ti je ta video pomagal, da nehaš s tem pretiranim premišljevanjem, ker vsi vemo, da to premišljevanje vodi v paralizo. In ko si v paralizi in ne narediš nič, je za tvoj posel to tudi nekaj najslabšega. Zato upam, da ti je pomagal, da se lažje v bistvu odločiš za eno ali drugo pot,